Rok Mordej, član slovenske mladinske reprezentance do 21 let. Druga tekma proti Italijanom, nažalost poraz. Kljub temu pa ste bil eden najbolj vidnih članov na parketu. Kako ocenjujete svoj nastop in nastop reprezentance na splošno? Mislim, da smo enakopravno parirali Italijanom, ki so bila sila v malem nogometu. Nismo zabili šanse, ki smo jih imeli. Mogoče stoji malo sodniki, pač spregledali kakšno stvar. Mislim pa, da smo odigrali dobro tekmo. Kako bi ocenili italijansko reprezentanco, oziroma njihov futsal morda proti slovenskemu mladinskemu futsalu? Vem, tam ljudje več vlagajo, mali nogomet, imajo več tedenske treninge, pri nas so pogoji bistveno slabši, ampak kljub temu smo jim dobro parirali. Kje so najmočnejši? Mislim, da so najmočnejši v prenosu igre, pretok igre je zelo hiter, niso nekaj, da bi bili driblerji, ampak kolektivno so močni. Pozdravili ste se na zboru, minuli konec tedna, 4 treningi, 2 tekmi, splošna ocena. Ja, mislim, da naredili smo 4 treninge in mislim, da je to premalo, da bi trebali zbori biti večkrat. Potem bi še ekipa igrala in bi še pač lahko bolj parirali takih močnih reprezentancev. Pa za konec samo še to, trenutno je reprezentanco U21 vodil članski selektor. Vaše mnenje o njem? Ja, mislim, da je selektor zelo dober. Ima vrhunsko futsal znanje. Vem, dolgo pa naslednji selektor pa bo pravkar enako dober in upam, da se bo čim prej to rešilo s selektorom. Andrej Dobovičnik, selektor članske reprezentance. Potem ste vodili tudi mladinsko zasedbo. Vaša ocena dveh tekem, ki sta bili mogoče po predstavi nekoliko različni? No, v osnovi, glede na štiri opravljene te treninge, sem absolutno za tem zborom zadovoljen. Upam, da so tudi mladi fantje videli na nek način, kaj reprezentanca pomeni. Konec koncev v njihovih letih, bomo rekli, je tudi pomembno druženje in ustvarjanje klime. In pa da vsak za sebe vidi, kaj potrebuje, če hoče se s tem športom dejansko ukvarjati na najvišji nivoju. Mislim, da so to fante danes videli, nekateri so imeli zelo malo priložnosti, žala se pač to v nogometu vedno tako. Vsekakor se bo vsi lahko čutili ambijent in kaj pomeni igranje za državnega. No, pred to tekmo ste omenili, da fantje prihajajo z različnih koncev Slovenije oziroma, tako bi rekli, narekovajo različnih šol. Kako ste uspeli to vse skupaj v neko celoto spraviti? To je zelo težko spraviti. Igralec se ustvarja kar nekaj časa, tako da je nemogoče pričakovati na kratki rok, tudi na leto ali dve, da se izoblikuje njegov način igranja in pa vse ostale zadeve, ki so zelo pomembne pri taki tekmi. Nismo nič usklajevali, mi smo pač vključevali igralce, kakor smo jih pač lahko. Sami ste videli, da je bila prva četvrka na nek način močnejša. Drugo četvrko smo pa sestavljali tako, da smo pa dodajali igralce in pa vrteli 6-7 igralcev, ki so, bom rekel, tudi glede na izkušenost in pa priložnosti, ki jih imajo v klubih, dober izkoristni minutažo. Jaz upam, da bojo sami delali še naprej in mogoče kdaj tudi prehiteli kjerga od teh vrstnikov, ki so igrali danes v prvi četvrti. Kje je prihodnost mladinskega futsala v Sloveniji oziroma kaj bi bilo potrebno še izboljšati, da bi morda dosegli nivo Italijanov? Nivo Italijanov smo dosegli. Na nek način nismo izgubili več, kot pa smo včeraj zmagali. Vsekakor pa je Italija država nogometa in zaradi bistveno več denarja obrača v njej. Jaz bi rekel, da je to zelo enostavno. Najprej mora Evropa poskrbeti, da bo uradno tekmovanje. Te generacije se pravi, da se ponovno pač odpre ta turnir, zaključni turnir reprezentanci in na nek način evropsko prvenstvo. Mlade motivira absolutno igranje in pa tekme. Sam trening je včasih lahko dolgočasen in to je prvi pogoj, da se bo napredovali. Drugi pogoj je, da pač naša zveza oziroma naša komisija na nek način priskrbi določene sredstva tudi za njih, da bojo lahko se občasno vključevali na zborih. In bom rekel tudi na nek način malo bolj plansko delali in ustvarjali selekcijo, ki bi na takem evropskem prvenstvu potem igrali.